Sredi gričevnate pokrajine, v rečnem zavoju reke Krke, leži prestolnica Dolenjske. Rudolf IV. Habsburški je leta 1365 ustanovil univerzo na Dunaju in istega leta tudi mesto Rudolfsburg, ki ga danes poznamo kot Novo mesto. V tem času je bila povezava med levim in desnim bregom reke Krke Brod. Brod je bil predhodnik starega lesenega mostu, ki je bil postavljen v 16. stoletju. Stal je ob dolenih in karloških mestnih vratih. Bil je lesen, povezoval pa je oba rečna bregova pravokotno na Pugljevo ulico. Kandijski most je nadomestil starega lesenega, ki je bil naslednje leto po izgradnji novega podrt. Novi most so odprli 23. novembra 1898. Danes je znan kot železni most, dolg je 75 metrov, svojo železno zakovično konstrukcijo pa sodi med redke najstarejše konstrukcije v Sloveniji. Zgradili so ga tako, da so na spodnjem delu trga podrli nekaj hiš in povezali mesto s Kandijo. Zasnovali so ga v obliki napredne kovičene palične konstrukcije. Široko cestišče so speljali po vrhu škatlastega nosilca, vozišče pa je bilo posuto s peščino povozno površino. Pločnik je bil narejen iz hrastovih desk. Za 1992 so ga razglasili za kulturni spomenik lokalnega pomena. Danes ima most asfaltno vozišče in betonske pločnike. Konstrukcija pa je ostala prvotna. Življenje v mestu se je skupaj z mostom skozi leta razvijalo. Most je pospešil kulturni in gospodarski razvoj. Nad reko visi ravna jeklena konstrukcija, ki je na obrežju pritrjena s pomočjo masivnih odpornikov iz grobo obdelanih kamnitih klesancov. V življenjskem obdobju mostu je bila konstrukcija večkrat obnovljena. Potekale so številne sanacije, ena od njih aprila 1987. Sanirani so bili prečniki v spodnjem pasu in dve diagonale. V Novem mestu so živeli in delovali razni pesniki in pisatelji. V mesto je živel in ustvarjal Dragutin Kete. Tu se je rodil uspešen slovenski skladatelj Marjan Kozina. Prav tako tudi pisatelj Janez Trdina, po katerem je poimenovan kulturni center. Še danes pa tukaj ustvarjajo številni glasbeniki in uspešni športniki. Vsako leto se v septembru odvijajo skoki v Krko. Tudi v današnjih časih si življenje brez mostu ne moremo predstavljati. Hey, yeah. Ko hodiš na dom.